Ok, lep pozdrav vsem. Se pravi, tako, kar se mojega prispevka tiče, samo nekaj pojasnilnih besed. Na začetku je ena tematika, s katero se jaz v bistvu že zelo dolgo ukvarjam. Začela me je matra že v času podiplomskega študija, takrat sem nekako zapisala tudi prvi članek na to temo, zdaj v zadnjem obdobju sem ga šla malo predelovati, dodelovati. Še vedno nisem čisto zadovoljna z vsemi temi svojimi zaključki, še zmeraj smatram, da je zadeva v delu. Še ena pripomba je, glede na to, da sem časovno omejena, bom seveda tukaj tako vam predstavila samo neke zaključne teze oziroma neke vprašanja. Vseeno pa v bistvu ta moja raziskava temelji na kolikor se da nekih empiričnih podatkih, če tako rečem. In smrcu sem le umetnostna zgodovinarka, poklicna informacija po te stvari. Hočem reči tudi, če se bo mogoče zdelo zelo teoretsko na prvi pogled, vseeno so te zadeve nekako utemeljene tudi v konkretnih tekstih, v konkretnih zgodovinskih situacijah, na nekih zgodovinskih dejstvih, pa seveda na obstoječih umetniških delih. Se pravi, začela sem se pač s to tematiko ukvarjati, ko sem se srečala zgodovino umetnostne zgodovine kot vede. In zato bi rada v bistvu tukaj najprej predstavila, kakšna je bila zdaj situacija v marksistični umetnostni zgodovini, kakšna je v bistvu do tega trenutka. Sem toliko, da mogoče lažje lociramo to moje pozicijo, pa v bistvu tudi ta vprašanja, ki jih nekako postavljam oziroma nekatera poskušam odgovoriti. Zdaj tako, socialna zgodovina umetnosti, to je pač to uradno ime, marksistične tradicije na področju umetnostnega zgodovinopisja, se začela formirati tam nekje med obema vojnama, čeprav poglavitni tile teksti so išli 40-ih, 50-ih letih 20. stoletja. Tukaj seveda posebej izpostavljamo Frederika Antala pa Arnolda Hauserja, Mađara po rodu, ki sta se izšolala v okviru Dunajske umetnostno-zgodovinske šole, se pravi prevzameta to v bistvu formalistično, izhodiščno pozicijo v umetnostno-zgodovinski vedi in jo seveda nadgrajujeta naprej. Sta sodelovala tudi v mađarski revolucionarni vladi, se pravi sta tako bila tudi politično, sta si umazala roke, če tako rečem, ki se seveda ni obnesla dolgo, zato sta bila prisiljena emigrirati. Šla sta v Anglijo in se tam nekako poskušala uveljaviti. Frederik Antal je vzel za svoje osrednje področje florentinsko zgodnjo renesanso, na katero se bomo v bistvu tudi mi navezali v nadaljevanju, pa po svoje dosti taka logična izbira. Arnold Hauser pa precej izjemen v tem času kot eden zadnjih takih pomembnejših tudi v teoretskem smislu umetnostnih zgodovinarjev, ki so napisali celoten problem zgodovine umetnosti in še literature zraven, se pravi zelo ambiciozen. Če nekako zelo poenostavimo njuno umetnostno zgodovino, seveda kot osrednji umetnostno zgodovinski kategoriji prevzema ta slog in svetovni nazor, ki se v tem slogu nekako izraža. S tem, da v njunem primeru je ta svetovni nazor seveda razredno določen in v bistvu gospodarsko pogojen in v okviru te obstoječe umetnostne zgodovine v tistem času sta v bistvu pomembna v tem smislu, ker se je do takrat umetnostna zgodovina pisala predvsem v smislu slavljenja neke preteklosti preko umetnostnih artefaktov, medtem ko ona prva nekako zastavita, med prvimi zastavita tudi umetnostno zgodovinsko vedo kot eno tako kritično proučevanje zgodovine. In seveda, kot marksista sta bila precejšen trn v koži bolj tradicionalnih umetnostnih zgodovinarjev, še zlasti tukaj dosti tak razopit primer Ernsta Gombricha, ki Hausera zelo pač ni maral, ker je po svoje pač ta njun spor, ki je bil bolj generiran sicer z Gombrichove strani, je treba razumeti tudi v okviru hladne vojne, se pravi po drugi svetovni vojni, ne veliki spopad med prvim in drugim svetom in se je nekako odražal tudi na področju umetnostne zgodovine. Potem pa govorimo o drugi generaciji socialnih zgodovinarjev umetnosti, se pravi za eno novo generacijo, ki prevzamejo to ime. Tukaj je najpomembnejši seveda T.J. Clark,
Anglež po rodu, ki je predaval tudi v Ameriki, se pravi, ne, ta socialna zgodovina umetnosti, bi lahko rekli, se nekako bolj uveljavi v angleškem kontekstu, v prvotnem smislu. Tukaj lahko pod to socialno zgodovino umetnosti druge generacije štejemo tudi Griseldo Pollock, ki je vsaj na začetku zelo pomembna zaradi povezovanja feminizma pa marksizma na področju umetnostne zgodovine, čeprav kasneje zavije tudi v druge smeri. Seveda se v ta krog prištevajo še drugi umetnostni zgodovinari, postane pa ta druga generacija aktualna, tam nekje v 1970-ih let dalje in spada pogojno, to je spet razprava zase, ki jo tukaj ne bomo načenjali pod okvir tako imenovane nove umetnostne zgodovine. Zdaj, zanimivo je, kar se teh socialnih zgodovinarjev druge generacije tiče, da se v, kar se tega predmetnega področja tiče, osredotočijo predvsem na moderno umetnost, se pravi tam od 19. stoletja dalje, od Courbeta dalje, kar je po svoje čisto logično, če vemo, da ne, svet se začetkom 19. stoletja temeljito spremeni z industrijsko in francosko revolucijo, ne, pridemo do kapitalističnega načina produkcije, nekako prevlada, pa tudi v bistvu politično življenje že tako, kot se uveljavi tako, kot ga poznamo še dan danes, se pravi s tem profiliranjem na levico in desnico. Hočem reči, da z enega marksista je mogoče to področje najlažje, ker ima že neke obstoječe kategorije. Na tem gospodarski politični ravni, s katerimi, ki jih lahko potem prenaša v umetnostno zgodovino. Zdaj TJ Clark, če pač njega izpostavim, kot sem rekla, nekako na čelu te generacije, Hauser jo pa očita ravno to, da se poslužuje tega preveč grobega modela baze in nadstavbe, spravi slog in svetovni nazor, ne, kot nekako od, se pravi, umetnost preko svetovnega nazora odseva neke dejanske gospodarske okoliščine in poskuša preusmeriti fokus na bolj neke konkretne v bistvu situacije. In tukaj zdaj postane najbolj aktualen pojem ideologije. Se pravi, TJ Clarka in ostale najbolj zanima ideologija v umetniških delih, kaj se z njo dogaja. In ko se loti dejanskega preučevanja, recimo Courbeta, TJ Clarka pravi, zanima najbolj specifično srečanje specifičnega umetnika s specifičnimi družbenimi okoliščinami, se pravi, zanima ga to, kako nek umetnik v kakšnih okoliščinah se nahaja, kako te okoliščine, glede na to, da smo na neki kulturni ravni, tukaj seveda zadeva predvsem ideologijo, kako v bistvu te okoliščine nekako predeluje, jih predela, izoblikuje v neko umetniško delo. In tukaj je v bistvu en zelo pomemben v bistvu Clarkov dodatek. Se pravi, postavi to, da je ideologija material umetniškega dela, umetnik to, ta material obdeluje, ampak pravi TJ Clark, da vsaj v določenih okoliščinah ta nova oblika umetniškega dela lahko postane tudi subverzija ideologije. Ne nujno, ne vedno, ampak možnost pač obstaja. Zdaj, kar se te druge generacije socialne zgodovine umetnosti tiče, je treba omeniti še to, da predvsem so tile umetnostni zgodovinari vezani na teorijo, se pravi, tudi v tem smislu spadajo v ta teoretski obrat, če tako rečemo, ki je tak značilnost nekako tako imenovane nove umetnostne zgodovine, kar je mene osebno malo presenetilo, da se niso recimo navezali na na zgodovinopisje, se pravi na samo v bistvu dogajanje v marksistični zgodovini. Tukaj seveda v prvi vrsti mislim analovsko šolo pa teorijo svetovnih sistemov. Te stvari so poznali, ampak so se pač odločili, da ostanejo nekako na ravni teorije. Tukaj seveda moje mnenje, da bi se ravno tja morali ozreti, oziroma to poskušam tudi sama pri svojem delu. Druga stvar, ki me je presenetla, glede na to, da tukaj Clark podarja to možnost subverzivnosti neke umetnosti, je bila tudi ta, da se recimo niso osredotočili, kar se predmetnega področja tiče na zgodovinske avantgarde. Še posebej ruski konstruktivizem se mi zdi, da je tak, ki očara vsakoga, ki si želi,
ki se ukvarja recimo z umetnostjo, pa si želi neke boljše družbe, se mi taka idealna, idealen pojav v zgodovini umetnosti, to recimo te generacije ne zanima, še več, ne, v bistvu tukaj sprejemajo Grinbergovo mešanje, po mojem mnenju tudi v bistvu nedopustno modernizma pa avantgarde, ne, to enačenje teh dveh pojmov, to je tudi debata za drugič. Ok, zdaj pač veliki trenutek socialne zgodovine umetnosti tam od 70-ih let dalje, nekako se vleče do 80-ih, potem pa bi lahko rekli nekako zamre. Zdaj posledica teh nekih teoretskih intervencij je bila ta, da na podlagi tega Clarkovega poziva ukvarjati se specifičnimi srečanji specifičnega umetnika v specifičnih okoliščinah, so se socialni zgodovinarji umetnosti v glavnem ukvarjali s bolj empiričnimi študijami večinoma umetnostnih institucij, se pravi muzeja, razstavljanja, salonov in tako dalje. Ni v bistvu prihajalo več do nekih poskusov, neke sinteze, kot recimo še pri Hauserju. Ok, 80-ta leta tudi veste, da so bila čas, ko se je zelo uveljavil strah pred velikimi zgodbami, tako da verjetno je treba to videti tudi v tem kontekstu. Hočem reči, ne, marksizem v umetnostni zgodovini se, lahko rekli, malo umakne nazaj, gre mu bolj za to, da se ugotavlja neka dejstva, ki, kar seveda je nujna podlaga, ampak meni se vidi vseeno manjka zdaj tak nadaljni teoretski premisle, kako naprej. Po drugi strani pa, če zdaj omenjamo še ne marksistične umetnostne zgodovinarje, v tej tako imenovani novi umetnostni zgodovini v bistvu postane modno upoštevanje družbenega konteksta, ki pa je seveda postane zdaj razvodenev pojem. Hočem reči, tudi če govorimo o družbi, o nekih vplivih politike na umetnost, ni nujno v bistvu, da se s tem ukvarjamo z marksističnega stališča. Tako da moje stališče je v bistvu, da se marksistični umetnostni zgodovinarji problem umetnosti še niso lotili zadosti radikalno, korenito. In mislim, da je prva naloga marksistične umetnostne zgodovine si postaviti vprašanje, kaj umetnost to sploh je. In seveda iz historičnega in materialističnega stališča se pravi nas, upoštevanjem nekih zgodovinskih dejstev in bit z nekega stališča, kar se da materialističnega. Pri čemer se mi zdi nujno opraviti eno razlikovanje med umetnostjo v enem takem bolj splošnem antropološkem smislu, kot neke obče človeške zmožnosti ustvarjanja, izražanja nekih svojih idej, izdelovanja nečesa, ustvarjanja podob, sporočanja nečesa preko podob. Se pravi, nekega ustvarjanja, ki v bistvu še nima imena umetnost in na drugi strani med umetnostjo v smislu nekega zgodovinskega pojava, ko v bistvu neka točno določena vrsta ustvarjanja dobi ime umetnost. Ne? Ko umetnost dobi sploh svoje ime, ko se v bistvu umetnost sploh začne misliti kot umetnost, ni bilo vedno tako, ne? Umetnost ni vse le obstajala, v bistvu je ta izraz nekako vzvratno apliciran na vse artefakte. Se pravi, ne, ko pač ta pojem, ko se umetnost kot pojem uveljavi, ko dobi neko svojo institucionalno podporo, ko postane, če hočete, svet, svet zase, ko postane svet umetnosti. In mislim, da prav zaradi tega mešanja med obema pojmoma umetnosti v bistvu prihaja do nepotrebnih nesporazumov na splošno. Zdaj, kar se tega umetnosti v srednjem smislu tiče, vzpostavlja se je oziroma začela se vzpostavljati v obdobju italijanske renesanse, tukaj seveda so bile Firenze, glavno mesto, če tako rečem, pri čemer ne mislim toliko tega izbruha slikarske, arhitekturne, kiparske ustvarjalnosti, se pravi, ne mislim toliko za naše z našega stališča ni toliko ključen izbruh likovne produkcije, kolikor v bistvu teoretizacija te produkcije.
Pomembno se mi zdi to, da se zdaj v tem trenutku začne govoriti in pisati in spet govoriti o slikarstvu in o arhitekturi kot nekih posebnih spretnostih, ki posledično dobijo to ime, da so umetnost. Se pravi, namenoma podarjam se govori in se piše in se govori. Najprej obstaja neka debata, vendar leže v družbi, na to se pojavi Leon Battista Alberti, ki te zadeve zapiše in ti njegovi spisi so seveda neko izhodišče za nadaljno razpravo. Se pravi, moja teza je, da umetnost nastane oziroma se vzpostavi, ko postane ta slikarska spretnost in graditeljska dejavnost predmet javne razprave, ko postane ta nekaj, o čemer se govori, o čemer je legitimno, je relevantno govoriti. In v bistvu bi lahko rekli, ko se ta produkcija, če zdaj malo posplošimo, iz gospodarske sfere predstavi v politično. Ne? Poprej je slikarstvo, je arhitektura nekaj, kar spada na področje ekonomije, to, kar so te osebnosti, ki so danes umetniki, so bili takrat pač mojstri, obrtniki, so počeli te stvari za svoje preživetje, danes pa, kot sem rekla, v bistvu dobijo, imajo status umetnikov. Zdaj, kaj točno mislim, mogoče bolj jasno iz nadaljevanja. Se pravi, če tukaj omenjamo Leona Battista Albertija, on je napisal tri spise o slikarstvu, kiparstvu in arhitekturi. Za nas ta mogoče najbolj važno o slikarstvu pa o arhitekturi. Kot sem rekla, zapisal je to, o čemer se je že govorilo, prevzel je večino nekaj besedišča, ki je že bilo v veljavi, tako v teh delavniških in gradbeniških krogih, kot v cerkvenih in humanističnih. Lahko bi rekli, da v bistvu vse te govore nekako sistematizira, zbere na kup, fokusira in jih dopolni simbolnim kapitalom retorike. To tudi malo več v nadaljevanju. Hočem reči, da umetnost nastane v tem trenutku v bistvu z nekim programom in mislim, da jo s pomočjo tega programa to treba razumeti. Se pravi, ne, ko umetnost v tem smislu nastane, je njeno mesto, njena naloga v tem svetu v bistvu eksplicirana. In če gremo zdaj kar konkretno v bistvu k arhitekturi pa k slikarstvu, čisto kratko, kar se arhitekture tiče njegovega traktata, je zame tako bistvenega pomena, res tako ključnega pomena tale odlomek, za razliko od, ne vem, teorij proporcov, definicije lepote in podobno, kar se ponavadi izpostavlja na ravni nekih estetskih teorij, se pravi tale odlomek. Ne? Ljudje se razlikujejo po razumu in poznavanju svobodnih umetnosti ter po bogatstvu. Nekaj posameznikov se odlikuje vsem tem, se pravi po modrosti, politični izurjenosti in bogatstvu, in izstopajo iz množice. Njim je treba zaupati vladanje, postavljanje zakonov za uveljavljanje pravičnosti in enakosti, vsi drugi pa so jih dolžni upoštevati in spoštovati. Torej, povleče to posledico, nekatere stavbe so primerne za ljudstvo v celoti, druge so primerne za nekaj pomembnih državljanov in še druge za mnoge navadne ljudi. Se pravi, to, kar v bistvu Alberti naredi, je, da klasificira stavbe v mestnem prostoru, glede na njihove uporabnike oziroma glede na njihovo vlogo, mesto v družbi. Tukaj seveda najprej razdeli javno od zasebnega in znotraj javnega seveda razločuje sveto pa posvetno. To je zdaj prva, v bistvu njegova gesta, druga pa je, ogromno se ukvarja z okrasom v tem svojem traktatu. Namreč okrašenost je zdaj ključnega pomena zato, ker je tista, ki to klasifikacijo stavb ustrezno poudari. In on lepo razloži tole lestvico, se pravi, najbolj okrašene morajo biti sakralne stavbe, logično, ker so pač domovanje Boga. Na to javne profane stavbe, ker se pač predstavljajo skupnost v celoti, na zadnje zasebne stavbe, tukaj pa glede na družbeni položaj. Te družine, se pravi bogataši, ne smejo imeti svoje palače malo bolj lepo okrašeno od navadnih ljudi, ki so naj bi bili čisto zadovoljni v čisto običajnih stavbah. Kar se okrasa tiče, seveda promovira rabo antičnih stebrnih redov, ne? Se pravi,
vidimo, kako je naloga okrasja, da v bistvu to družbeno, obstoječo družbeno hierarhijo nekako poudarja, ne? Da jo v nekem mestnem prostoru napravlja vidno, je napravlja očitno, opazno, že na prvi pogled. Se pravi, mi lahko rekli, da domena arhitekture nasploh je jasno prizarjanje družbenih razmeri. To, da se v nekem prostoru, kot sem rekla, družbena hierarhija, oblastna razmerja v neki skupnosti postavljajo na ogled. Res? Ajo, to pa ne bo vedno. Ok, bomo slikarstvo mogoče spustili. Se pravi, ne, okras ima v bistvu informativno vrednost, ne toliko krasilne in tukaj vsaka stavba nekako sama zase nima smisla, ne? Če jo gledamo čisto z umetnostno zgodovinskega stališča, to, da gledamo, ne, okras neke posamezne stavbe, to nam nič ne pove, ker je neka okrašenost neke stavbe, ne, ima neko informativno vrednost, samo če jo ogledujemo v celem mestnem prostoru, se pravi nekako znotraj celotne hierarhije. In ta teorija arhitekture, ki jo Alberti nekako ponuja, teorija ratio, uporabljam vam izraz, je ponujena v bistvu naročnikom stavb v prvi vrsti, ne, ne arhitektom samim, kot en tak pripomoček, ne, s katerim v bistvu ta družbena razmerja lahko prepoznamo v mestnem prostoru oziroma nekako uči razumevati družbeni, obstoječi družbeni prostor. Kiparski in slikarski okras seveda nekako sta zamišljena v okviru tega arhitekturno razporejenega prostora, tako da to bom za enkrat spustila. Kar se meni zdi tukaj ključno pri tej teoretizaciji umetnosti je, da je pač vzpostavljena kot sestavni del humanističnega projekta. Alberti namreč piše v latinščini, ti spisi so naknadno prevedeni v italijanščino, piše za humanistično izobraženo elito, ki je vladar tistega časa, ki je naročnik slik, stavb, kipov in tako dalje. In ko sem že omenila, v bistvu je pomembna ta navezava na retoriko. Zdaj tukaj, če bi šli čisto konkretno gledati, v bistvu Alberti se precej nanaša na retorične priročnike, prevzema strukturo teh priročnikov, posamezne pojme, fraze. Čeprav spis o slikarstvu je bolj tako zastavljen, med tem, ko je ta spis o arhitekturi bi lahko rekli retorična teorija v praksi, tukaj se je pač nekako nanašal na edini ohranjeni umetnostni spis iz antike na Vitruvija, seveda in je zapisal, da hoče tako malo lepši napisati, kot je to storil okorni Vitruvi. Hočem reči, retorika je tista umetnost, ki je bila v antiki najbolj cenjena, v bistvu tudi najbolj dodelana v nekem teoretskem smislu. Najbolj je bila pa cenjena zato, ker je bila sestavni del umetnosti vladanja, umetnosti politike. Ne? Govornikova spretnost je bila sestavni del v bistvu političnega udejstvovanja in ne politika je bila tisto področje, ki je bilo najbolj človeško za Aristotela, ne? Tisto področje, na katerem se človek lahko najbolj udejanja v bistvu kot človek. Hočem reči, da tukaj se mi zdi ta povezava Albertija z retoriko strašansko pomembna, ker nekako že sam s tem, da piše, ne, po vzoru retorične teorije daje te umetnosti, ki se zdaj vzpostavlja v bistvu na tako politično funkcijo. Ja, mogoče... ok, da ne bom predolga, samo še to se pravi, rekli bi lahko, da umetnost zdaj zadobi neko avtonomijo, pridobi na svojem pomenu prav zato, ker je tako uporabna v nekem političnem, družbeno-političnem življenju. In tukaj, ne, če se malo nanašam na naslov tega simpozija Umetnost v kontekstu politične ekonomije, jaz bi rekla, da umetnost v bistvu ne more biti v, ne moremo gledati v kontekstu, ampak da je že kar sestavni del politične ekonomije, ne, je že v bistvu kako se v bistvu vlada.
je sestavni del eno od političnih sredstev tistega časa, spostavi se kot eno izmed političnih sredstev. Zdaj pa ja, če sem tako zaključim, kar bi jaz tako potegala za posledico, da se pravi je vprašanje, ali je nekako umetnost sploh lahko subverzivna. Ne. Hočem reči, ne, neka podoba, ne, tudi če ima neko vsebino, ki naj bi bila bolj subverzivne narave, jaz mislim, da v trenutku, ko dobijo znako umetnost, da zgubi v bistvu to moč subverzivnosti. In mislim, da v bistvu glede na to, kot sem dobro zdaj izdajena taka zelo skrajšana predstavitev, ampak mislim, da v okviru neke te marksistične levičarske politike, da bi bilo v bistvu treba presežti to, zdaj sicer že staro debato, ne, o umetnosti, kaj zdaj z njo, ali pustiti avtonomijo, ali jo nekako se je poslužiti pri svoje, pri uveljavljanju neke nove, boljše politike, da bi treba iti onkraj in tako razmisliti o umetnosti v bistvu na ta način, ali je sploh potrebna oziroma ja, ali jo sploh še potrebujemo, glede na to, da je že umetnost kot sama po sebi nek tak aparat, ki v bistvu sodeluje pri uveljavljanju danih oblastnih razmerij. Se pravi, ne, da mogoče, če tukaj postavimo vprašanje o njenem začetku, da se začnemo vpraševati tudi o možnosti njenega konca. In tako da, če pač moja teza drži, bi potem bilo edino subverzivno dejanje, ki nam ostane v našem kontekstu, da o umetnosti nehamo čakati in da gremo na pivo, recimo. Hvala. Petru, hvala lepa. Zdaj imamo po 10 minut na voljo za kakšne komentarje, kritične replike, vprašanja. Prosim. No. Ja, zanim. Če že ni bilo drugih, tem izkoriščam priložnost, da bi se v bistvu samo strinjala s to tezo. Tudi sama zelo verjamem v tole, da je umetnost že sam po sebi sestavni del politične ekonomije in da v bistvu kot neka posebna stroka vednost, veda, v bistvu se že postavlja na neko pozicijo moči in odnose moči v družbi reproducira. In kljub temu bi se vrnila temu, kar sem dopoldan govorila, bi pa še vedno ustrajala na poziciji antiumetnosti oziroma umetnosti na točki lastne marginalizacije oziroma samoukinitve. Tako da, v bistvu nimam kaj drugega reči, kot da se strinjam. Ok, vprašanje? In, ne, nimam vprašanje. V bistvu edino vprašanje je pač vprašanje prakse, kako izvajati učinkovito pač tole pozicijo samoukinitve. Ne, to ni vprašanje, to je vprašanje za vse nas, ki se s tem ukvarjamo in poskušamo izumevati nove načine delovanja. Ukinitve umetnosti mislite, recimo? Kako? Samo ukinitve v kakšnem smislu? Samo ukinitve umetnosti? Ja, seveda. To zaenkrat puščam kot odprto vprašanje, ampak se mi zdi, da... Se mi zdi pa pomembno, da se kot vprašanje sploh pojavi, ker se postavlja preveč poredko, mislim, da. Imam še eno vprašanje. Meni se zdi, da se reka, da v bistvu pač vsaka umetnost je zgodovina, ki izhaja iz družbenih okoliščin, da ni marksistična. V resnici se mi zdi, da vsaka umetnost je zgodovina itak nujno mora izhajati iz nekih socialnih, čeprav jasno je, da ne, ampak v resnici na ta način drugače se pač nekak zamudi polovica vsebine tega, ampak drugo, kar je pa to, da se mi zdi, da ravno ta način umetnostne zgodovine, ki pa samo da zraven nek kontekst kulturno-zgodovinski v smislu nekega dela, ki pač tam more biti, ne, sam na sebi namen, velikrat v bistvu postane, ki smo nek
s tem se neutralizira v resnici ta pravi pomen v tem, kar si govorila, ne, ali pa tist, kar so v bistvu te teoretiki, o kateri si govorila, hotel s tem doseči, ne. Ravno obratno v bistvu postane. Ampak mislim, da je pa tudi, tudi ena velika zagata, tako teh, ki so marksistične umetnosti zgodovine, kot pri teh, ki niso, je pa na točki, ko se začne ukvarjati ta, dokaj se ukvarjaš z renesansom 19. stoletja zgodovine, ko pa se začneš ukvarjati to socialno angažirano umetnosti na ta način, ne, ali pa nekaj, kar to želi biti, pa ni nojo, da je pač to, so ti projekti dobri, ali niso, ne, vsebinsko, in tam se mi zdi, je neka največja zagata se pojavlja, ne, na kak način to prijeti v resnici, ne, temi vzorci, tako na strani marksistične umetnosti zgodovine, kot na drugi, tiste drugi strani, bolj liberalni. Se pravi, sprašuješ glede sodobne umetnosti, recimo? Sodobne, ali pa to, kar ste rekla, 20. stoletja. Tako, 20. stoletja. Avantgarde. Ja, vsaj določene predstavniki zgodovinskih avantgard so se zavedali, da je pač treba umetnost, da bi bilo treba umetnost kot sistem ukiniti, ne? Ok, zdaj o njihovem zgodovinskem porazu, kdaj drugič. Se pravi, jaz mislim, da karkoli je značeno za umetnost, da dejansko, mislim, prav zaradi zgodovinskih avantgard je zelo modno, ne, verjeti, da ima umetnost moč nekega vplivanja na družbo, nekih družbenih sprememb, ampak jaz mislim, da okay, do neke določene mere, ampak nekih dejanskih družbenih razmer ne more spremeniti, dokler se nek poseg označuje za umetniškega. Da to, da na meni se zgodi znotraj umetnostne zgodovine oziroma da dobi neko nalepko ali že v tistem trenutku ali enkrat kasneje umetnost, da tomu v bistvu vzame ta potencijal. Da v bistvu, mislim, ja lahko je tako na neki ravni, ne vem, širjanja zavesti, ozaveščanja o določenih problemih, ampak po drugi strani sej, ne vem, novinarstvo ne bi tudi imelo to funkcijo, ne. Opozarjanja na neke družbene, družbene probleme, pozivanja k reševanju, ne, tako da vidim en veliko vprašanje, koliko ima umetnost sploh. Tako neke dejanske moči. Vem pa, da je to zelo, še zmeri zelo aktualno, zelo potrebno določenim umetnikom, da imajo, da, ne, da sami verjamejo, da počnejo neke družbeno relevantne stvari. Hočem reči, da to vprašanje o nekako ukinitvi umetnosti tudi ni aktualno za vsakogar, ne? Zdaj, če ste vi zadovoljni v bistvu svetom tak, kakršen je, jaz tukaj ne vidim nobenega problema, zakaj bi se morali umetnosti spraševati sploh. Jaz sem tukaj pač postavljam tezo, da kolikor pač vsi smo tudi po političnem prepričanju levičari, kolikor toliko skrajni, da se pa temu vprašanju ne bi smeli kar izogniti, no? Da bi morali v bistvu tudi z umetnostjo ukvarjati na malo bolj poglobljen način, pa je malo bolj premisliti. Mislim, tukaj so še tako velike debate, tudi razmerje umetnost-kultura, konc koncu. Ne? To ne pomeni, da zdaj ostanemo brez neke kulturne ravni sploh. Ne? Sam tako, za razmisliti ta hierarhično razmerje. Ok, hvala. Mogoče še kakšno kratko vprašanje za na koncu? Za na konec, tako lahko že se to uporabilo v jeziku. Ja, hvala. Jaz seveda z izvajanjem soglašam, ampak ta vprašanje na koncu me moti. Ne? Namreč, kjerkoli se dotaknemo, ne samo marksistične umetnostne zgodovine, kolikor je je, ampak tudi estetike, imamo na koncu ta isti imenovalc, recimo. Ne? Treba jo ukiniti in treba jo ukiniti umetnost. To se vsakič na novo pojavi, kjerkoli neko linijo razmišljanja primemo. Zdaj pa, če je to bilo, poleg tega je bilo to parkrat kar krepko probano, ne? V umetnostni praksi, na več različnih načinov ukinjanja, v življenju in ne vem, kje še vse, in da nikoli ni uspelo. In seveda, če ti neprestano izstopaš iz umetnosti in celo iz njene teorije na marksistični način in se vedno znova znajdeš nazaj noter, ne, to verjetno o tem, da tu obstaja neka zanka v tem vprašaju, ki ne omogoča opustitve, objektivni obstoj, skratka, te zadeve, ki torej ni samo neka
ideologija v smislu napačne zavesti, izmislega, ki si ga izbijemo iz glave, ne? Da seveda tu se še pravzaprav začne marksistična analiza. Odkot objektivni obstoj tega, kar bi bilo treba opustiti? Ne golo, ne zadovoljstvo. Odkot objektivni obstoj tega, kar je treba opustiti? Zato jaz poudarjam to razliko med umetnostjo kot institucijo. Jaz tukaj ne zagovarjam tega, da zdaj mi nehamo ustvarjati, v smislu slikati slike, postavljati stavbe, pisati pesmi in podobno. Ne? Kinitev se ne more zgoditi na tej ravni, seveda, da ne. Ne? Ampak glede na to, da umetnost nekoč ni obstajala, obstajale so pač neke podobe, neke stavbe, ne? Mislim pa, da je v bistvu možno neko stanje stvari, ko bojo te stvari še vedno obstajale, pa ne bojo imele imena umetnost, ne? V tem smislu. Je pa res dan danes, ko smo v bistvu že toliko navajeni tega, tako tole ločnico malo težje postaviti. Zdaj, kako točno bi pa to v bistvu zgledalo in ukinitev v tem smislu bi bilo treba pa še domisliti. Čeprav tukaj, ne, vsaj kar se umetnostne zgodovine tiče, marksistične umetnostne zgodovine tiče, vsaj kolikor jaz poznam, ni še nobeden od njih zagovarjal, da bi bilo treba umetnost ukiniti. To bi bilo v bistvu v sami umetnosti. Oziroma, ja, jaz sem naredil 20 etike, ki so do vas, estetike, ja, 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 ja. Ne, umetnostna zgodovina, ne, ne. Jaz bi odgovoril na Levovo vprašanje o objektivnem obstoju umetnosti kot materializirane ideologije. Umetnost objektivno obstaja, dokler obstaja kapitalizem in buržoazna ideologija. To je objektivna meja, čez ta horizont se nada, dokler obstaja takšna družbena formacija, v kateri dominira, prevladuje kapitalistični produkcijski način. Tako da, da je vprašanje koncev umetnosti oziroma preseganje umetnosti, ali pa recimo ukinitve umetnosti, v smislu ukinitve, kot v nemški ideologiji, da je zaraz nastopa, zapravo ukinitev dela, ukinitev države, ukinitev umetnosti, je vezana na vprašanje prehoda iz tega produkcijskega načina oziroma formacije, ki je ta preleduje. No, ampak jaz, ker sem že eden sproduciral Levo, ampak jaz bi rekel, da je, jaz se strinjam z vašim sklepom. Mislim pa, da je nevarno ga širiti v današnjih okoliščinah. Kajti umetnost se zdi v sedanjih okoliščinah še eden redkih, če ne edini rezervat, kjer je možna kritična misel in kjer je možen dialog med različnimi teoretskimi usmeritvami. Posod drugod je cenzura. Na univerzi je cenzura, na univerzi je celo antiteoreticizem, ARRS ne financira projektov, ki dišijo malo po resimo, ki raziskujejo delavce, ne pa identitete. Ne? Skratka, ta nalepka umetnosti, ki je buržoazna, mi jo poznamo zelo romantično, več ali manj, v romantični redakciji, je seveda taka, da blokira emancipacijo in po drugstvu pa odpira nek geto za nekaj, kar je trenutno zelo ogroženo, to je teoretski dialog, praktičen dialog z figurativnimi artefakti. Ne? In recimo spremljajoči diskurzi k umetnosti, ne? Kakor so že problematični, vi ste novinarstvo omenili in tako, ne? So vendar je ta čas veliko bolj pluralni, kot, je, kot so pluralne inštitucije, ki naj bi za teorijo skrbele, kot so inštituti ali pa univerza. Skratka, ali ne mislim, to je zdaj jezuitski, moja poanta je jezuitska, mi lahko razpravljamo o koncu umetnosti med seboj, ne, to pa še nička, ne, znotraj oske revolucionarne partije pa tistega reda kot jezuiti, ki ima dostop do resnice, ne, vendar to ni dobro širiti med množico iz lasti, tega ne sme zvedeti razredni nasprotnik.
Ne, jaz se pa v bistvu s tem ne strinjam. Meni se zdi pa ravno to ena izmed zablod sodobne umetnosti, prav ta vera, da je to še zadnji otok neke svobode. In če je to res še zadnji otok neke svobode v našem svetu, je to zelo hudo v bistvu za našo situacijo, zelo žalostno. Je umetnost edino področje. Ker v bistvu tudi na področju sodobne umetnosti ni vse možno. V resnici ima ta sistem sodobne umetnosti ne napisana sicer večinoma, ampak precej jasna merila, kaj bo obveljalo za umetnost in kaj ne, kaj bo prišlo v muzej sodobne umetnosti in kaj ne. Seveda na neki manifestativni ravni spodbuja pluralizem, neke dialoge, ampak če že samo tako pogledamo, če posebej z naše pozicije, ko nismo Zahodna Evropa, ko smo postali v umetniškem smislu zanimivi za Zahodno Evropo v enem specifičnem trenutku, ko so se že manj veličali sami sabo ukvarjati, ne? Ali pa če zdaj pogledamo še, kaj njih zanima pri recimo kitajski ali pa indijski umetnosti, ki zdaj postaja nek velik hit, ne? Ta zahodna institucija umetnosti je tako dojemljiva za ene zgolj specifične teme, ki nekako odgovarjajo temu, kar pač zahodni umetnosti nekako, nekar zahodna umetnost ali pa zahodno splošno, ne, zanima. Zanima jih predvsem ta politična plat oziroma ta dimenzija neke politične kritike, ki se tiče seveda tistih drugih sistemov, ne, kitajskega, indijskega. Hočem reči, da ne morem se strinjati čisto, če gledamo neko dejansko prakso sodobne umetnosti, da je res ta svet prvič, da je tako zelo svoboden, kot sam želi verjeti, da je. Drugič pa, ja, se mi zdi v bistvu zelo žalostno, da je res, če je res samo umetnost tisto področje, ko je v bistvu še nekako, kolikor toliko svobodno za neko, za različne misli, za različne teorije. Tako da hočem reči, da v bistvu bi se morali prav proti temu boriti, ne, da je umetnost še zadnji otok svobode. Ravno to bi morali izpostaviti nekaj problematičnega. In če se navežem sam še malo nazaj, ko ste rekli, da umetnost je, ne, pač itak vezana na buržoazno družbo, res je. In prav zaradi tega mislim, da je napačno računati, upati na to, da bo ravno umetnost pomagala pri vzpostavljanju neke druge družbe. Ne? Jaz mislim, da ravno zaradi tega v bistvu treba umetnost smatrati kot sestavni del tega kapitalističnega sveta, kolikor ga pač želimo spremeniti, se sud postaviti na novo, ne? In v bistvu ne računati, da bo umetnost v bistvu izuzeta iz tega in nam bo ravno umetnost od vseh ostalih stvari pomagala, ne? Pri delanju neke nove, boljše družbe. Dobro, če še v mojem imenu. Ta sama predstavitev bo nekoliko drugačna. Zdaj, morda, glede na to, kar sem slišal, bi bilo morda celo bolje, da bi bila nekoliko prej, zaradi tega, ker se bo v bistvu ukvarjala mogoče za temelje tega, o čemer ne bi se pravzaprav danes pogovarjali. Zdaj, jaz bom rekel tako, jaz sem se odzval v bistvu na poziv organizatorjev, mogoče bi se pred tem še zahvalil profesor Dr. Kreftu in Blažu Kselmanu, predvsem tu zaradi tega, ker ste bila tako prijazna, da ste se prilagodila glede ure predstavitve. Zdaj sem se na to odzval predvsem zaradi tega, ker sam pravzaprav delujem v enem drugem okolju, ki pravzaprav direktno bom povedal, da marksist po prepričanju oziroma karkoli nisem. Se mi je zdelo pa pomembno opozoriti, glede na to, da je pravzaprav sama tema, ki jo v bistvu simpozij naslavlja, vezana na umetnost in vezana na, recimo temu, vi ste zapisali kritiko politične ekonomije, se pravi na ekonomske stvari, na v bistvu raziskovanja, ki na tej zgodbi potekajo in pravzaprav tudi opozoriti skozi različne teme, ki bodo tudi v predstavitvi, da pravzaprav samo razmišljanje, ki ni neka heterodoksna ekonomska šola, ki ni kritika politične ekonomije, ampak je mogoče večkrat bolj, ne bom rekel klasična, ker je ta termin zelo ideološko premenjen, ampak recimo temu nekoliko mogoče običajna ekonomija, da se da na vprašanja, ki jih pravzaprav simpozij postavlja, odgovoriti ravno tako in mogoče celo še bolj prepričljivo. Se pravi, mogoče čisto kratko, zdaj videl sem tukaj, da imate nek napis, ne vem se točno tako, v ekonomski krizi.
Se pravi, v slovenskem prostoru v zadnjih letih zelo veliko govora o bujanju politične ekonomije in o tako imenovanih heterodoksnih šolah ekonomije. Ena od njih je seveda tudi marksistična ekonomika. Zdaj, veliko vprašanje je prejno naslovljeno pač obujanje Marksa. Seveda se postavlja vprašanje, ali je to zgolj nek fenomen, ki je neposredno vezan na gospodarsko krizo, ali je to nekaj, kar bo pravzaprav, kar ima tudi neko trajnejšo vrednost. Zdaj, za samo gospodarsko krizo se je obtožilo seveda tako imenovano neoklasično ekonomiko. Zdaj seveda se postavlja problem, kaj je sploh v ekonomiji točno mišljena s tem izrazom. Sem tukaj tri potencijalne interpretacije napisal. Ena, ki je zagotovo povzročila gospodarsko krizo, je kazino kapitalizem oziroma matematično fundirani modeli finančnih derivatov. Drugo so mikroekonomsko fundirani makromodeli, o čemer je danes veliko govora in veliko kritik. In tretje je pravzaprav pozaba kinezijanstva, ki se je zgodila v 70-ih letih. To, kar se veliko krat imenuje kot tako imenovana neoliberalna revolucija, se pravi prevlada teh tako imenovanih sladkovodnih ekonomistov, izhajajočih iz čikaške šole ekonomike in tako naprej. Zdaj, veliko krat je pravzaprav slišal trditve, da je pravzaprav tudi znotraj krogov, ki si reče pač recimo kritika politične ekonomije, jih je slišal, da je pravzaprav problematični temelj neoliberalne ideologije, da so to matematični in ekonometrični statistični modeli, s katerimi zagotovo vsaj velik del kulturne ekonomike tudi preučuje kulturno področje. Zdaj jaz bom rekel tako, kot kulturni ekonomist, dejansko tudi na področju raziskovanja kulture in prepletenosti z ekonomijo vlada precejšnja schizma. Nekateri znotraj tega področja dejansko raziskujejo res s pomočjo empirične metodologije, nekateri pa pravzaprav dejansko tudi zlasti pred letom 95 je večina razprav potekala na ravni teoretskih v bistvu razprav. In zdaj dejansko me je pravzaprav zanimalo, zdaj jaz prav gotovo izhajam iz te tradicije, ki je večkrat bolj empirično-ekonometrično usmerjena, ampak zanimalo me je, ko sem pač prebral po eni strani povabilo na simpozij in na drugi strani delo Metika, umetnost in njen čas, ali se dejansko kulturna ekonomika tem, ki jih naslavlja ta simpozij, ali se jih loteva drugače in da ali daje kakšne drugačne odgovore, kot so v bistvu zapisani tukaj, o katerih govori Metik in o katerih govori v bistvu ta tradicija. Zdaj, jaz sem pravzaprav za potrebe te predstavitve jih razdelil na šest tem, ki se mi zdaj, da bi jih verjetno najlažje oziroma najbolj, da bi bila najbolj zanimljive za predstavitev. Eno je vrednost kulture, eno je oblikovanje umetnostnega okusa, umetnostni trg, o katerem mislim, da je bilo tudi kar nekaj govora, neenakost na področju dela v kulturi, se pravi to, kar je zdaj verjetno prinesla ta piketijanska revolucija, kakorkoli to, o čemer je zdaj veliko govora. Za konec bom pa čisto kratko omenil še te ekonomske učinke kulture, ki so danes tako razvpiti in pač, bi rekel, tudi malo problematični in za konec še čisto kratko ekonomika kulturne politike. Zdaj, vrednost kulture, mogoče je to celo eden od najmočnejših primerov, ki jih bom navedel, ki pravzaprav kažejo, da je možno na neke probleme, ki se znotraj umetnosti, znotraj kulture pojavijo v ekonomski sferi, odgovarjati na zelo različne načine. Zdaj, mlajši se mogoče ne boste spomnili, veliko se vas pa bo spomnilo, zgodbe, ki je bila v začetku 2000-ih, se pravi takratni enfant terrible ekonomske scene, dr. Mičo Mrkajič je pravzaprav s svojimi zelo, zelo problematičnimi, ekstravagantnimi kolumnami zbudil takrat ogromno nekih diskusij, ogromno problemov, napisal in predmet teh napadov, ki so bili takrat, je bila pravzaprav tudi kultura, ki je bila Mrkajiču pač po eni določenih logiki zelo določeno blizu. No. Napisal je dve problematične kolumni, kdo je pomembnejši, šund komisije ali ni, in kultura ubija dobesedno. Zdaj, mogoče se kdo ne bo strinil z mojo interpretacijo, ampak takrat so se pravzaprav kulturniki na tisto, kar je predstavil, odzvali zelo panično in zelo preplašeno. Se pravi, moje osebno mnenje je, da pravzaprav resnih proti argumentov v tej razpravi z Mrkajičem tako rekoč ni bilo predstavljenih. Bolj ali manj se je vse skozi to zvajalo na to, da pravzaprav nek ekonomist poskuša s neko ekonomsko logiko zdaj posiliti področje kulture in da ga je pač potrebno na en način ustaviti, marginalizirati, pokazati kot nek neoliberalca, kar morda je celo bil in tako naprej.
Skratka, obnastoji občutek, kot da v bistvu neka ekonomija, resmo je tema neoklasična, razlaga nek drug svet in govori nek drug jezik in kot da pravzaprav ni možno odgovarjati znotraj ekonomske terminologije, znotraj ekonomskih teorij. In pravzaprav zdaj sam Markajič, če pogledamo to zgodbo, je pravzaprav postavil zelo, zelo jasno vprašanje, ki je bilo med vsemi njegovimi različnimi problematičnimi zaditvami, jasno stalo v teh njegovih kolumnah. In sicer je povedal, ali je pravzaprav subvencionirane kulture dejansko utemeljeno, se pravi, vprašal se je dejansko v ekonomiji ponavadi neko dobrino, se pravi, jo financira država, če je pač javna dobrina, oziroma se da pokaza, da ima neke ekonomske značilnosti javnega in seveda se je vprašal, kje so te dokazi in ali je kultura res javna dobrina. In to je seveda takrat sprožilo zelo, zelo veliko polemik in zelo, zelo veliko odgovor, kako sploh more nekdo pomisliti na to, da pač dvomi v status, v tak status kulture. Ampak dejansko odgovor je bil pravzaprav zelo preprost in kdorkoli bi takrat resno pogledal teorijo, ki bi recimo na področju kulturne ekonomike bila dobro znana, bi bil odgovor znan v dveh, treh odstavkih ali pa nekaj podobnega. Se pravi, kulturna ekonomika, zdaj ne bom šel v tale citat dejansko, skratka obstaja literatura v kulturni ekonomiki, ki daje jasen odgovor na ta vprašanja in sicer dejstvo je, da vkolikor, to se v bistvu tiče vprašanja vrednosti kulture. Če bi dejansko imela kultura samo vrednost za tiste, ki jo neposredno vidijo, slišijo, otipajo, kakorkoli, potem bi dejansko, vsaj v ekonomskem smislu, imel dejansko Markajič prav in potem bi bilo res, ne vem, zdaj kaj se pač nadi s temi njegovimi delitvami, potem bi bilo vsaj v ekonomskem smislu dejansko res, da trg na tem področju deluje dobro in da naj pač kultura bo preskrbljena samo na trgu. Zdaj izkaže pa se vse, da je kulturna ekonomika, in to je pravzaprav preokupacija kulturne ekonomike v zadnjih desetletjih, da seveda so te vrednosti kulture zelo, zelo različnih oblik. Imate poleg teh tako imenovanih uporabnih vrednosti, imate tudi ekonomske vrednosti neuporabe in točno te vrednosti neuporabe so ključni del, ekonomski del odgovora, ki bi ga pravzaprav morala sfera takrat na en način dati Markajiču. In sicer to so vrednosti, ki jih ima neka dobrina, kljub temu, da pravzaprav je nekdo ne uporablja, bi rekel, ne užije. Se pravi, če, ne vem, jaz recimo nikoli nisem bil v Indiji, kljub temu pa, če bi nekdo želel uničiti nek objekt, recimo Taj Mahal ali pa kakšen kulturni objekt v Indiji, bi mu bil pravzaprav jaz pripravljen plačati neko manjšo vsoto, kljub temu, da morda celo nikoli ne bom šel v Indijo in nikoli ne bom videl Taj Mahal ali pa kakšnega kulturnega objekta tam. Se pravi, takšne vrednosti, ki se v ekonomiji reče vrednosti neuporabe, v bistvu vsak ekonomist bo povedal, če pokažete, da ima neka dobrina vrednosti neuporabe in to se da zelo jasno pokazati z ekonomskimi študijami, potem je v bistvu zgodba v ekonomiji jasna, ta dobrina ima eksternalije in ker ima eksternalije, je pravzaprav trg ne zadovoljuje dobro. To pomeni, to je bil zelo jasen odgovor, ki ga bi lahko ekonomska teorija dala pravzaprav Markajiču. In jaz bi tukaj potem opozoril samo še na drugo stvar, se pravi druga stvar, ki jo kulturna ekonomika v ogromni večini preučuje v zadnjih desetletjih in je morda zanimiva tudi komu, ki se bo s tem ukvarjal, so tako imenovane kulturne vrednosti. Če so vrednosti neuporabe še na ravni ekonomije, če so to ekonomske vrednosti in se jih da kvantificirati v denarju, so kulturne vrednosti, kot so estetska, duhovna, historična, simbolična, socialna in tako naprej, vrednosti nekega objekta popolnoma izven ekonomskega sistema. Se pravi, dejansko ekonomisti, ne bom rekel klasični ali pa kakršnikoli ekonomiji, ampak recimo temu ne morda politični ekonomisti, kakorkoli, se danes večinoma ukvarjajo za to tradicijo. Se pravi, zelo velike raziskovanja je, kaj te kulturne vrednosti so, na kakšen način jih vključevati v ekonomijo in kaj nam pravzaprav povedo o vrednostih kulture. Druga tema, na katero sem hotel opozoriti in ki je ravno tako verjetno zanimiva, imeni, za katere ste mnogi slišali, čeprav predvidevam, da prav dobrega mnenja ne imate, se pravi George Stigler in Gary Becker, dva tako imenovana Chicago Boysa, sta v zvezi z oblikovanjem umetnostnega okusa leta 1977 objavila en blazno razopit članek, ki je imel zelo velik vpliv v ekonomski stroki in sicer naslovil Guti Gusti plus Knowledge Disputandum, v katerem sta pravzaprav postavila teorijo, da ima dejansko, da imajo umetniški, da je v bistvu, da imamo vsi v osnovi enak okus,
popolnoma enak okus. Vse, kar pravzaprav loči ljudi, je to, da imajo različne družbene omejitve. In to je tisto, kar pravzaprav določa to. To sta dokazovala skozi matematične modele in dejansko odziv na to, čeprav je to zelo vpliven članek, še danes, če boste hodili po ekonomskih konferencah, se bodo ljudje sklicovali na to. Odgovor na to so pravzaprav, resen odgovor so našli samo kulturni ekonomisti, ki so obvrgli pravzaprav same matematične modele, ki ste jih Stigler in Breker postavila in dejansko pokazala čiste logične napake v njuni argumentaciji. Zdaj, samo oblikovanje umetnostnega okusa, se pravi v klasični smislu, seveda so kulturni ekonomisti pokazali, da pravzaprav v veliki meri počiva na kulturni vzgoji, nagrajenju in oblikovanju preferenc do kulture skozi posameznikovo življenje. In še ena zanimiva stvar pri oblikovanju tega, ki je zelo različna, od, se pravi ena ekonomska značilnost kulture, ki jo razlikuje od mnogih drugih. Se pravi, mnogi ekonomisti veliko krat govorijo o tako imenovani padajoči mejni koristnosti, ki pomeni, da pravzaprav neka dobrina več, kot jo imate, vam ponavadi vedno manjše donose prinaša. Umetnost ima naraščajoče donose vsega. To pomeni več, kot jo vidite, več, kot jo slišite, bolj se z njo spoznate in praviloma vam celo nudi večje užitke in jo želite tudi konzumirati pravzaprav več. Se pravi, to je še ena teh relativno presenetljivih odgovorov, ki jih tudi kulturna ekonomika daje na ta vprašanje. Zdaj, ko govorimo, v zastavitvi je bil zelo velikrat omenjen umetnostni trg. Zdaj, dejstvo je, da sicer kulturna ekonomika to preučuje z empiričnimi modeli, ki so zelo priljubljeni del zlasti raziskovanja likovnih trgov in tako naprej. Velik del kulturne ekonomike tega posveča, temu posveča zelo veliko. Zdaj, kaj lahko takšne analize prinesejo nekemu neekonomistu, v smislu spoznanj? Zdaj, v zastavitvi simpozija sem prebral, kako je pravzaprav velik problem, da se dejansko o umetninah danes govori iz tega naložbenega vidika, z vidika donosov na likovnih trgih in tako naprej. Dejstvo je, da zlasti danes so pravzaprav te likovni trgi zelo, vsi vemo, kakšne vsote dosegajo umetniška dela in tako naprej, ampak dejstvo je, da pravzaprav tako rekoč vse ekonomske študije, ki so bile narejene na tukaj, so pokazale, da v ekonomskem smislu umetniška dela ne morajo biti dobra naložba. Se pravi, najbolj tak jasen, logičen argument, ki je, je pravzaprav ta, da imajo umetniška dela precej, pač, za uporabnika tudi neke druge vrednosti, se pravi estetsko vrednost, psihično vrednost, temu pravijo tukaj. In tako, in v bistvu to preprosto pomeni, da glede na to, da delnice pravgotov neke posebne estetske recimo vrednosti, vsaj načeloma ne bi imele, če bi bile umetniške dela dobra finančna naložba in imele še estetsko vrednost, dejansko delnice tako rekoč nihče jih ne bi več kupovali. Vsaj po neki taki osnovni ekonomski logiki in dejansko so to potrdile tudi tako rekoč vse napravljene zdaj empirične študije. Se pravi, zdaj jaz sem v bistvu tukaj, ko sem to pisal, se dejansko spomnil na te likovne trge, na te cene, kakršne dosegajo in dejansko to je problem, ampak jaz mislim, da je največji problem v tem, da je to še en prenapihnen balon, v mnogih balonih, nepremičninskih, borznih in tako naprej in je verjetno samo veliko vprašanje časa, kdaj bo dejansko počel, ker te cene dejansko niso v skladu s tem, kaj pravzaprav umetniška dela v ekonomskem smislu so. Imajo seveda tudi mnoge druge značilnosti, kot jih imajo običajne ekonomske dobrine, dejansko celo tega klasičnega tržnega ravnovesja ne morete najti in tudi imajo lastne cikle, se pravi, skaže se celo, da seveda do določene mere ženejo gospodarski cikli, krize in tako naprej, ampak umetniški trg imajo pravzaprav tudi neke čisto svoje značilnosti, čisto svoje ekonomske cikle. Zdaj je pa seveda res, ne, da zdaj neko radikalno govorjenje o tem, da pravzaprav umetniškega trga ne bi bilo, vsaj v tej osnovni ekonomski teoriji ne zdrži resne preverbe. Se pravi, da se pokaza, da pravzaprav umetnost vsaj v tem klasičnem smislu ekonomskem javna dobrina ni, nima teh temeljnih značilnosti, neizključljivosti in nerivalskosti, ki ne bi imele javne dobrine. Ravno tako pa seveda tudi sam trg ima pomankljivosti, prej smo videli odgovor v Vrkajiču. To pomeni, da dejansko pri neki vsaj ekonomski preskrbi teh dobrin bi morale biti prisotne v bistvu tako trg kot država. Je pa seveda vprašanje, tudi ekonomija si postavlja vprašanje, ali je sploh ta distinkcija med trgom in državo edina distinkcija, ki je na voljo. Tisti, ki morda ste kdaj studirali ekonomiji, mislim, da 3 leta, 4 leta nazaj, da do zdaj edina ženska Nobelova nagrajenka za ekonomijo, Elinor Ostrom, ki v svojem delu pravzaprav ravno to raziskuje, ne trg, ne država, ampak pravzaprav nek treh mehanizem, morda ljudje sami, ki se pravzaprav lahko v bistvu organizirajo.
Zdaj, prej je bila omenjena neenakost na polju delovne kulturi, se pravi, ta pojem neenakosti je seveda v veliki meri v sodobno debato prinesel Toma Toma Piketty s svojim delom Kapital v 21. stoletju. Morda kot zanimivost je to, sicer je prej omenjeno, ne, da pravzaprav ta neenakost ne bi zelo naraščala v času krize, izkaže se, ne, te sveže podatke kažejo, da pravzaprav za Slovenijo to ni res. Slovenija ima dejansko vsaj po nekih merilih, koeficientih, najnižja neenakost na svetu in pravzaprav se izkaže, da v času krize ta neenakost ni rasla, ampak da v zadnjih letih celo pada. Se pravi, zdaj se v bistvu se konkretno ukvarjamo s tem, da bi to razložili, ampak to je v bistvu tudi en zanimiv pojav, ki je mečkano delno nasprotil s Pikettyjevimi v bistvu teorijo. Zdaj, mi smo pravzaprav, jaz drugače zdravim tudi v okviru društva asociacija, ki zastopa samo zaposlene in nevladne organizacije v kulturi. Ugotovili smo v teh naših študijah, ki smo jih naredili, da med samo zaposlenimi v kulturi, da je pravzaprav neenakost bistveno večja, kot pač je na splošnem umetniškem trgu, ampak izkaže se, da pravzaprav v splošnem za trg dela v kulturi, zdaj ne vem, ali ga bomo ukinili ali ne, ampak dokler pač obstaja, je osnovna značilnost umetniškega trga to, da je bistveno bolj neenak, kot pa ostali trgi. Se pravi, imate ljudi, ki ogromno zaslužijo, tudi med temi samozaposlenimi smo našli ljudi, ki imajo prihodke tam 300 tisoč letno, imate pa 70-80%, ki zaslužijo v rangu minimalne plače oziroma malenkost više. In dejansko tudi podatki, ki jih vidite, se pravi, tale ploščina ponavadi ponazarja neenakost, to so podatki za Anglijo, se pravi, to je splošna angleška neenakost v vseh sektorjih. Tole je v bistvu neenakost v, mislim, da tole glasbeni avtori in tole je pravzaprav neenakost med gledališkimi umetniki. Se pravi, dejansko ta neenakost je ne, problem v umetnosti, ampak seveda se postavlja vprašanje, ne, ali ponovno, tako kot smo rekli, ne, ali ni to dejansko, ali je to dejansko problem, ali je to neka notranja značilnost nastoško umetniškega trga. Mi smo takrat za samo zaposlene izpostavljali, konkretno študija asociacije, da ne imajo dejansko ti samo zaposlene res bistveno višja neenakost ljudi s 300 tisoč dohodki in ogromno ljudi s nizkimi dohodki, ampak izkaže se, da se dejansko take stvari dogajajo po celotnem svetu in je to pravzaprav značilnost nekega umetniškega trga. In tukaj je še en nizozemski pravzaprav ekonomist in likovni umetnik, Hans Albing, se je postavil vprašanje, zakaj so umetniki revni in je v bistvu ugotovil, da včasih, če država pravzaprav poviša subvencije za umetnike, se še bistveno več ljudi odloči za umetniške poklice in seveda da poprečni dohodki padajo in včasih dejansko umetniki na ta način postanejo še nekaj. Da gremo počasi naprej, se vem, koliko časa imam še. Še pet minut. Ekonomski učinki kulture, tukaj bi morda samo opozoril, samo to, da je pravzaprav to neka tema, ki nas očitno v Sloveniji zelo močno v prihodnosti čaka. Nova ministrica je v svojih prvih intervjujih zaslišanih pravzaprav opozorila, da bo dala velik poudarek kreativnim industrijam. Jaz bi tukaj predvsem opozoril na to, zdaj v sami kulturni ekonomiki je ogromno kritik, zlasti teh klasičnih študij učinkov umetniških dogodkov. Predvsem je pa verjetno velik problem to, da v celi svetovni srednji okoli tega vprašanja vlada ena ogromna zmeda. Razčiščene niso niti osnovna vprašanja, dejansko vse te študije, ki jih je zelo mnogo in ki vas poskušajo prepričati o tem, kako je te ekonomske učinke potrebno izkoristiti, kako ima, ne vem, kakšen dogodek takšne, ne vem, celotna kultura v Evropski uniji, enormne ekonomske učinke, vse skupaj je ena ogromna zmeda, ogromno enega mešanja pojmov, kaj je sploh tukaj ekonomsko, kaj ni ekonomsko in dejansko se izkaže, da tudi kulturni ekonomisti in ekonomisti na splošno je vprašanje, če so sploh pripravljeni odgovarjati na neka osnovna vprašanja, ali sploh kulturni dogodki imajo nek učinek, ali če se ta učinek odvisen in predvsem, ali ne kulturna politika sploh upošteva te ekonomske učinke pri podeljevanju v bistvu nekih subvencij, nekih teh, ali je to sploh tisti argument, ali je to sploh argument za javno naravo kulture. Videli smo, da je eno teh argumentov vrednosti neuporabe, vprašanje pa je, če so ekonomski učinki sploh argument za to, da se pravzaprav kulturo javno subvencionira. In čist za konec še ekonomika kulturne politike. Mogoče eno zanimivo polje, jaz sem ga izpostavil, prej sem že omenil Elinor Ostrom,
Se pravi, če govorimo o ekonomiki kulturne politike, o ekonomiki umetnostnega trga, to je ta dihotomija trg država. Zdaj ekonomisti pravzaprav raziskujejo tudi v to smer, ali je to dejansko sploh prava dihotomija in ali ne obstajajo mehanizmi in sploh različne možnosti. Ne? Prej bilo rečeno, da bi se umetnost ukinila, lahko bi se tudi trg ukinil, karkoli lahko bi se ti mehanizmi ukinili. Obstajajo, skratka Elinor Ostrom je raziskovala, mislim, da kako se dobrine zagotavljajo v Srednji Ameriki, v različnih manjših skupnostih in je ugotovila, da so veliko krat ljudje sami tisti, ki se znajo bolje organizirati, kot pa če vse prepustite nekim družbenim institucijam, kot sta v bistvu trg in država. In tukaj bi samo še na to upozoril, da je to v bistvu eno področje, ki ga zelo močno raziskujemo v Sloveniji in ki je izjemno neraziskano. Če imate ogromno študij, umetnostnega trga, če imate ogromno študij vrednosti kulture, če imate ogromno študij trga dela, neenakosti in tako naprej, je študij ekonomike, kulturne politike izjemno malo. Verjetno bi zelo dobro prišlo tukaj, če bi tudi neke resne teoretske študije nastale. Bom pa upozoril na to, da pravzaprav v Sloveniji, to, kar delamo na asociaciji, ko v bistvu raziskujemo z nekimi empiričnimi študijami to, kar se dogaja v kulturni politiki, je pravzaprav presedan. Takšni študij se pravzaprav tudi v svetovnem merilu, tudi kulturna ekonomika je predvsem mikroekonomsko usmerjena, predvsem usmerjena na raven posameznih institucij. Se pravi, da zaključam, osnovno sporočilo prispevka, na katerega sem probal opozoriti, je to, da se pravzaprav ekonomske zakonitosti proba slikati v bistveno preveč preprosti perspektivi, zlasti v času gospodarske in finančne krize in se poskuša slikati, kot da je celotna ekonomija, ki obsega ogromno šol, da je pravzaprav vse neka finančna ekonomika, neki derivati ali pa karkoli, skratka te problematične teorije, ki so dejansko privedle do gospodarske krize in dejansko mnoga spoznanja, ki jih boste našli v ekonomiji, in so dejansko lahko zelo jasni in tudi zelo preprosti odgovori na mnoge antagonizme, na mnoge paradokse, ki jih morda predstavlja Metih, ki ste jih morda predstavljali zastavitvi in v katerih je bil danes pravzaprav govora. In še druga stvar, na katero sem hotel upozoriti, glede na to, da sem bolj empirični ekonomist in glede na to, da sem prej izpostavljal, da se govori o ideologiji, o tem, da so številke pravzaprav nek, da so lahko ideološke, Thomas Piketty pravzaprav zaključuje svojo knjigo s tema dvega stavkama in sicer njegova knjiga je seveda izrazito empirična, čeprav resne te statistike in ekonometrije namenoma ne uporablja. Pravi v bistvu to, da je zavračanje ukvarjanja številkami nekaj, kar zelo, zelo redko služi interesom revnejših, izključenejših slojev. Se pravi, poziva v bistvu k temu, da pravzaprav izogibanje podatkom številkam je velikokrat v službi mistifikacije, v službi tega, da se nekatera razmerja, ki se skozi te stvari vidijo, ne morejo videti. Zato sem si pravzaprav sam postavil vprašanje, če ne bi bilo smiselno obrniti vprašanja in reči, ali ni močna in nepreprašena sodobna ideologija, se pravi neke postavke, o katerih običajno ne razmišljamo, ravno v tem, da se številkam in resnim poglobljenim in reflektiranim statističnim analizam dejansko izogiba. Ne? To se mi je zdela, recimo, bom takoj samo še, da zaključam. Zato sem pravzaprav, ko je bilo govora tudi o subverzivnosti, sem pravzaprav samo to hotel, da morda vsaj meni osebno se zdi dejansko tista prava pot, tista prava subverzivna pot, resno teoretsko delo in uporaba statističnih metod, ampak seveda se je pa treba obenem zavedati, da so statistične metode samo orodja, ki imajo mnoge predpostavke, mnoge stvari, ki so lahko tudi vrednotno, ideološko pogojene, ampak vseeno pa lahko služijo kot orodje, kot nekaj, s čimer je možno videti stvari, ki jih brez tega bistveno težje vidite. In ne nazadnje tudi sama praksa asociacije v zadnjih 2-3 letih je jasno pokazala, da se s takšnimi stvarmi da opozoriti na probleme, ki bi sicer ostali verjetno spregledani. Hvala. Že prvi odziv. Vi mislite, da je teorija samo statistika in empirična raziskava in o tem ne bom odprl debate, vi tako mislite, v redu. Hkrati očitate humanistiki in družboslovju, da se ne ukvarja s teorijo, ker se ne ukvarja s statistiko in empirijo. Zraven vaše fakultete, ekonomske fakultete, fakulteta za družbene vede, ki je bila osnovana za to, da razvija empirično sociologijo, da se ukvarja s statistiko in empirijo, kot vi pravite, in ki je bila svoj čas žarišče empirične sociologije v jugovzhodni Evropi.
A ste kdaj zašli v njihovo knjižnico in pogledali njihove projekte? Mislim, da niste, ker ne bi sicer trdili, da družboslovje ne uporablja empirije in statistike. In s tem povezano vprašanje. Vi ste ugotovili, da pisatelji, ki so polemizirali z Mrkajčem, niso uporabljali ekonomskih metod, čeprav, oziroma ekonomske argumentacije, čeprav je bila na voljo. Niste se pa vprašali, zakaj ekonomisti niso polemizirali z Mrkajčem z ekonomsko argumentacijo, ki je bila na voljo. Se pravi, najprej glede fakultete za družbene vede, v osnovi tudi sam drugač prehajam za fakultete za družbene vede na tom ekonomskem magistrskem študiju. Zdaj, to je res, kar ste rekli, ne? Fakultete za družbene vede je ena od najmočnejših delov za statistiko. Nisem želel upozoriti na to, da je družboslovje v celoti, da ne vključuje tega. Jo vključuje na ta drugačen način, nekatere metode so celo odlično. Želel sem pa upozoriti na nekatere razmišljanja, ki sem jih zasledil tudi v krogih, če hočete, delavsko-pankarske univerze, kakorkoli, da je pravzaprav statistika kot takšna sama po sebi ideološka, ker je, jaz se s tem strinjam. Nekatere stvari notri, apsolutno, tako kot vsaka družboslovna trditev vključuje te stvari. Ampak želel sem samo upozoriti, da je to lahko vodi tudi v neke problematične zaključke. Glede Mrkajča bi pa samo to upozoril, strinjam se s tem, mislim, zdaj argumenti, o katerih se govoril, so argumenti kulturne ekonomike. Nažalost, pri nas on je govoril o kulturni ekonomiki, ne? In dejansko mislim, da ekonomisti niso polemizirali z njim prvič, ker tega področja niso poznali, in drugič, ker mu tudi takrat sami niso našli pravzaprav nekih stvari. Mislim, tako kot se pa rekel, pa nisem govoril o metodah, ker seveda v častniki seveda ne morajo. Ok, še kakšno vprašanje, komentar? Še kakšen kritičen komentar? Če ne bi se na tem mestu tudi Andreju Svakovnju zahvalil za njegov prispevek. Pa nadaljujemo še zadnji prispevek, ampak je nekaj za prispevek. Pozdravljeni, jaz sem pa slikar, tako da bom izhajal z enega drugega, da se rekel, stvari, po kjerih bom govoril, so prišle do mene skozi moje 25-letno delo, bi rekel, v proizvodni in bolj intuitivno, kot z bi rekel, raziskavo, torej z znanstvenim raziskovanjem, no. Ampak, torej, govoril bomo o dveh pojavih, kapitalističnem realizmu in socialističnem realizmu. Socialističen socrealizem je že dolgo znan, kap realizem se je tudi uporabljal, ampak seveda stvari sta precej drugačne, imata drugačne konotacije, drugače gleda na njih. Ampak, torej, jaz to kot, ta stvar ne bi zvenela bolj kot nek nagovor, ne pa kot nek recept, kako se iz kapitalističnega realizma izvid, ne, in z neko svobodno, neodvisno umetnostjo vplivati na spremembo režima, recimo, ker če bi to vedel, bi bil verjetno mrtv. Začel bom z enim vicom, ki sploh ni smešen, ne, ampak nekako kaže na določeno podobnost med tema dvema pojavoma, umetnostnima. In bi šlo tako, ne, torej kakšna razlika med socrealistom in kaprealistom. Ne. Prvi skozi svojo umetnost seveda, ne, gospodarja javno obožuje, ampak ga intimno sovraži, ne, medtem ko drugi skozi svojo umetnost gospodarja javno sovraži, ampak ga intimno obožuje. Ne. Seveda ne velja za vse, ne, imamo socrealiste, ki so res verjeli srcem, zato v doktrino in to, kar so verjeli, imamo pa še en večji korpus umetnikov, ki ste tudi nekateri med vami, jih nekako se na to, ki v bistvu vstopa, bi rekel, kritično do družbenih pojavov, do vsega, ampak na nek način v tem mašineriji
kapitalistične mešanerije nekako izvenijo, so prekriti, se nekako izvodeni njihova sporočilnost in na koncu najboljš, kar se zgodi, da tisto, kar proizvedejo, rata dobro podajo na blago. In spremeni se pa nič. Ne? Dobro, to... malo bom tudi bral, da bo šlo hitreje, ker da ne bom predolg. Ne? Oba prevladujoča politično-ekonomska sistema 19. in 20. stoletja sta vzpostavila dva mogočna umetnostna pojava, ki jo pogojno lahko poimenujemo socialistični in kapitalistični realizem. Oba sta v službi legitimizacije in slavljenja sistemov samih in s tem etično in estetsko sporna. Oba pojava sta premalo raziskana, njen status pa je intrigantno drugačen in pomenljiv. Na pomankanje refleksije na tem področju poskušam upozoriti. Po drugi strani pa kljub drugačnosti in različnem statusu imata pogosto izjemno podobne pojavne oblike, predvsem spodbujata podobne družbene učinke. Tukaj je primerjava recimo Strahanova pa Marilyn Monroe, nekaj sta bila oba junaka dela vsak v svojem sistemu, ne, je pa zanimivo, ne, koga se je upodabljala, torej kakšne kvalitete je moral vrhunski posameznik v vsakem od sistemov imeti. Socialistični realizem je razvpit in pogosto uporabljen termin, ki označuje umetnostne izdelke, ki so išli v času in na prostoru stalinistične Sovjetske zveze državno definirane, strogo regulirane in nadzorovane umetnostne doktrine. Kasneje se je v socialističnem realizmu z večjim ali manjšim uspehom širil tudi na druge socialistične države. Ne? Zanimivo je recimo v Jugoslaviji, pa predvsem v Sloveniji je socialističen realizem je sicer eno zelo kratko anekdoto tam po vojni, ne? Potem pa v bistvu se je zgodil neke vrste preobrat, ne? In bi lahko skoraj rekli, da v neko deloma celo v nekritično apologijo zahodne umetnosti, ne, in s tem, da mogoče je celo kapitalističen realizem v našem socializmu, v prejšnjem, ne, imel celo večjo vlogo kot pa socialistični realizem. Ne. Zahodna umetnostna stroka je socialističen realizem uniformno zavrnila, ne, redko je sploh upravnavala posamezne avtorje. Iz termina je naredila psovko in izdel pa objekt posmeha. Mogoče v zadnjih časih se ampak je zanemarljivo. V svojih ideološko radikaliziranih verzijah je kritika socialističnega realizma sevala tudi v polje pogosto zamenjevanega in temelja drugačnega umetniškega gibanja socialnega realizma. Pa to ne bom, pač se malo ljudi. Ne? No, glede tega stripka, ki sem ga tukaj gor naredil, ne, verjetno veste, ne, da je zahodna umetnostna refleksija se tako v hecu govorila o socialističnem realizmu kot girl meets tractor. Ne. To je bila pač nek sinonim za socialistični realizem. Ne. No, druga sličica je pa, od avtorja, jaz sem se odločil, da avtorjev ne bom, to je malo citer, bi rekel, pravno, nekorektno, da jih ne bom omenjal, ampak ravno zaradi tega, ker se mi zdi, da ker je ena od mojih test tudi ta, da se v bistvu kapitalističnega realizma lahko nekako osvobodimo ali pa vsaj izognemo, je glavno se mi zdi, skozi moje delo sem prišel do tega, da spet premaknemo fokus od avtorja spet nazaj ali pa kakorkoli obrnemo od avtorja na artefakt, torej na umetniški izdelek. Torej, se mi zdi klasičen kapitalistični realist, avtor tegale stripka, pa tudi kasneje bomo videli enega drugega avtorja, tudi zelo razvpitega, ko boste videli tudi Michael Jackson z opico, ne, sta oba dva v bistvu uporabljala način blow-upa ali pa monumentalizacije v bistvu sta vzela ne, na običajen predmet ali pa vsake banalen tretji razreden nasličico iz enega stripa ne, in sta jo umetnostnila na način v bistvu zelo na prvo žogo ne, z
s tem, da ste stvar povečala, ne, ste jo naredila monumentalnejšo, ne, in seveda uporabljala te kvazi umetniške tehnike, torej z, ne, olje na platno ali pa, ali pa kakšno drugo, pač, drug uporablja drug material, ne, dobro, sem malo, dobro, seveda tak na prvo žogo, taka na prvo žogo intervencija seveda rab en velik eno ozadje, eno zaledje umetnostne teorije in umetnostne kritike, ki seveda potem s tem operira in kljub temu, da ponovati avtori so vsi zanikali kakšno, kakšne globe intence, mislim, delamo, kar delamo, je seveda tukaj teorija in kritika vedno govorila ne, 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 tukaj zadi so velike stvarine, to je, tukaj zadi je filozofija, ne, naprimer tega avtorja, avtorja pač te sličice, moje leve, ne, so za nadrealista, recimo kritiki proglašali, pa bi tukaj bi opozoril na eno knjigo, ki bo kmalo šla od Miklavža Komelja, kjer ravno o jugoslovanskih nadrealistih in o njihovi povezavi z svetovnim nadrealizmom in predvsem s francoskim nadrealizmom, zelo zanimivo piše, je imel tudi neka predavanja, ki sem jih videl, ne, in tam lahko on zelo dobro definira, kaj je nadrealizem in kakšen nadrealizm ne bi bil, in tukaj seveda ni niti n od nadrealizma, ne, če me vprašate. No, termin kapitalistični realizem nima tako jasne družbene in zgodovinske pozicije. V zadnjem času najbolj prisotno kot politični termin, ko označuje there is no alternative pozicijo. V knjigi Capitalist Realism is there no alternative, Mark Fisher pojasnjuje tudi kulturni pomen tega termina. Označi ga kot preciznejši sinonim za termin postmodernizem. Mnogo prej, v začetku 60-ih let, so kot kapitalistični realizem definirali svoje delo nemški umetniki, med katerimi sta bila tudi danes vplivna afirmirana slikarja Gerharda Richter in Sigmar Polke. Problematizacija konzumerizma in pop-arta kot njegovega umetnostnega nosilca pa je simptomatično izvenela v preboj teh avtorjev na komodificiran kapitalistični umetnostni trg. Tu se pokaže monstruozna sposobnost kapitalizma, da konzumira in prebavi lastna protislovja in svoje nasprotnike. V bistvu, meni se zdi, da obstajata v bistvu dve vrsti kaprealistov, bi lahko rekli. Eni so karierni, ne? Tukaj tiste prej se mi zdi, da je, ne? Eni so karierni, ki pač uporabljajo strategije, da se umestijo v umetnostni sistem in pride na umetnostni trg in tako naprej, ne, to poznamo, ne? Drugi so pa v bistvu žrtve, ne? Ki čist iz nekega človeškega, družbeno-kritičnega, kakorkoli vstopajo, ne? Ampak jih seveda, ne, ta cel mehanizem, ker spet pa noče ostati v obskurni senci in pač hočejo na nek način to, kar delajo, da pride ven, da ima neko verifikacijo in seveda potem se v tem mlinu nekako njihova, največkrat se stvar izgubi. Ne. Kapitalistični realizem je zmuzljiv. Sem vseeno zbral določene značilnosti umetnosti, ki si zasluži to ime. Estetizacija, se upravičujem, tukaj sem pozabil še tole. Ja. Tretja, ki sem še najdu, ko se uporablja kapitalističen realizem kot termin, sem pa najdu Michaelu Schatzonu, ki uporabil ta termin za reklamo in za reklamo, no, in v knjigi Advertising the Uneasy Persuasion. Ta tema meni tukaj ni, ampak je zanimiv, se navaš poznate, je zanimiva zgodba okoli tega plakata, ne, ki sem mu prvo očital, pač Obamin za volitve, ne. Sem mu prvo očital, da je socrealističen, ne, kljub temu, da je formalno, tako skoraj šablonsko, popartističen, recimo, ne. Potem
potem se je kar naenkrat polno parodij, imitacij ne pojavljalo, ki so zasule vse kanale, torej, kaj vse so, ne, hop so spremljali v novo podob in tako naprej. In bilo je, v glavnem, bilo je polno karikatur, ogromno karikatur tega plakata. Ne. Po drugi strani ga je pa takoj kupil Smithsonian, originalno risbo Smithsonian Institute za seveda precejšnje denarje. Ne. Potem je bila tožba, ker je po fotografiji iz neke revije bila stvar narejena, pa so se pol nekako pogodili. Pa v glavnem polno, ne, tako, tipično, polno nekih stvari so se dogajalo, stvar je postala ikona. Ne. Torej, kot sem rekel, ne, te določene značilnosti realkapitalizma, ne, prva je estetizacija nihilizma in cinizma. Ne, to je avtor, ki ga sicer imajo za minimalista, ne, pa avtor, precej znan, uspešen avtor, ki problematizira izkoriščanje. Ne, ampak po drugi strani je moja teza, ne vem, mogoče ga pa estetizira ali pa komodificira, da, ker v konc koncu ne, te fotke, ki jih tukaj vidite, ne, to so, on je, zame to neke vrste mimezis, ne, on oponaša kapitalistično izkoriščanje pač tem ženskam, ne, to so prostitutke, ki so brez, mislim, ki so tudi odvisne od mamil, jim je pač plačal ali dal, ne vem, drogo, zato da so si dale pač tetovirati pač črte na hrbet, ne. Potem, to je tudi isti avtor, ne. To je isti avtor, ki pač se sam tudi distancira od tega, da ima kakšne globi intence, ne. Elita ima seveda to rada, drago plačuje, ne. Nam pa ostaja nek tak mučen vtis, če se mene spominja na, če je kdo bral Alan Forda, da je to strip, star, ne, mi spominja na nek način na ene vrste super hika, ne. To je bil nek posebnež, ki če je popil alkoholje, se je spremenil nekega super junaka in je kradel revnim in dejal bogatim. Ne. Potem naslednja stvar, ki je značilna za kapitalističen realizem, je relativizacija kritike. Ne. V bistvu večinoma imamo dve vrste kritike, ena je skoraj neobstoječa, druga je pa PR. Ne. Potem je zamenljivost odpora in apologije, to je tudi veliko teh kvazi kritiških zadev, ki pa v končni fazi niso kritiške, ampak so samo ponašajo družbene vzorce kapitalizmu. Ne. Potem so razni revivalizmi, ne, recimo vsi ti neo in tako naprej, citiranje, dobro, citiranje nič narobe, ampak če ne, lahko gre v eksces, in tudi tehnicistični avantgardizem. Ne. To so vse prijemi v bistvu za ohranjanje statusa kako, pa da vse skup gleda, kakor da je blazno noga, pa blazna širina, pa ne vem koliko vsega okoli nas. Ne. Pa še ena stvar je, ne, da se ta, kako bi rekli, malo romantično rečeno, ne, radikalna umetniška drža se v bistvu spremeni v tržno strategijo. Ker je socialistični realizem že zaključen umetnostno obdobje, umeščeno v širši zgodovinski okvir, kapitalističen realizem pa cvetoča vse prisotna in vendar skoraj anonimna in nereflektirana sila, se osredotočam predvsem nanj. Socialistični realizem služi danes le kot opomin, ki podpira pogosto real kapitalistično tezo, da je vsaka afirmativnost, pozitivni vzgib, up, nevarna iluzija in prenešeno polje umetnosti, vsaka nekritična, necinična umetnost, banalna ali pa kičasta, kakorkoli bi že temu lahko rekel. Ne. Realizem je v imenu obeh teh umetnostnih pojavov, vendar zgreši svoj oblikovni in filozofski pomen v smislu približevanja resničnosti v njeni vse obsegajoči prisotnosti.
obe ideologiji in pripadajoče in, in prakse vsaka na svoj način služita ponastavljanju, poveličevanju in ohranjanju dela različnosti ter prekrivanju in uničenju drugih delov. Kateri deli so pravi, kaj si gospodar želi, je v primeru socialnega, socialističnega pardon, realizma od gospodarja avtoritarno določeno, v kapitalističnem realizmu pa je prepuščeno izvajalcu, da se prilagaja, predvideva in domneva gospodarjeve želje. Ta servilnost in oportunizem sta resnični ekonomsko-politični realizem in temeljita v obeh primerih na palci in korenčku, v strahu in želji v različnih dozah. Kljub nekatere izgore že naznačenim lastnostim je kapitalističen realizem kot umetnost na smer poškolo vliv in v svojih mnogoterih pojavnosti. Jaz sem dal tole sliko Gernike zato gor, ker če ste mogoče Children of Men film, če ste ga mogoče gledali, ki je zadnje čase, mislim, v zadnjih desetih letih bil zelo, bi rekel, zelo citiran, omenjan, raziskovan od mnogih, tudi do Slavoja Žižka. Ne? To je neka distopija, ki torej ne bi šel v podrobnosti, no, ampak elita tega filma, mislim, elita, ki dogajanje tako, da se edini čelita pojavi takrat, ko glavni junak pride k enemu od takratnih teh tajkunov, ne, in pri njemu doma, pač pride na obisk in tako naprej, in pri njemu doma je Gernika v bistvu visi zadej tam na njegovi, na steni, zadej, za mizo, nad mizo, ko jejo, se pogovarjajo, ne, in in tam je v bistvu na en tak čud način padla pamet, ne, da v bistvu to je ne, neka skrajna lega konteksta. Tukaj je v bistvu tukaj se v bistvu pojavi obratno od ready-made-a, ne, ready-made predmet, ki ga vzameš in ga postaviš in narediš iz njega umetnino, ne, tukaj pa v bistvu pokazan ta možnost tega obrata, ne, da vzameš umetnino in jo postaviš nekam, v nek drug kontekst in rata, s prazne predne. Kako torej danes imeti v smeri svobodne umetniškega ustvarjanja, ko je velik del kulturno propagandne mašinerije sistema usmerjen v kreacijo in promocijo iluzije potencijalne možnosti totalne, potencijalne možnosti totalne svobode za vse, individualne in univerzalne, seveda glede na željo in sposobnost si v to prilastiti. Svoboda za svobode vredne in za nevredne maksima mrtve in svobodo živi narest. Mi imamo srečo, da nas imajo pa že za mrtve, ne, da smo v bistvu, in tudi našo dejavnost, in smo v bistvu tako zlahko očitno obvladljivi in nenevarni, da se v bistvu da smo kar dobro tolerirani. Ne. Tukaj je en primer, najbolj ga vsi poznate, Arctic Lab, že v 90-ih se je začel kot Makro Lab, zelo ne, krasna zasnova, imel je dobro podporo, mislim, medijsko pokrit, mislim, v nekem določenem časovnem razponu, ne, kako rečemo, ne bi bil celostna umetnina, pa še znanost je povezan, ne, tudi ukvarjal se s perečimi problematikami in imel tudi relativno velik odziv, ne, sicer nočem, da bi zdaj tole izvenili tako preveč dobesedno, ne, ampak ne, sem drugo v končni fazi sem to vzel kot neke vrste simbol, a ne, in sem uporabil to, tole zelo znano romantično sliko, ne, Wreck of Hope, ne, tako, ki na nek način kaže na položaj, v katerem mal smo, a ne. Še ena 3 minute. 3 pa pol, imam uro tle. Upor in svobodno delovanje skozi tako instrumentalizirano kulturo je praktično nemožno, ker kak ne more ignorirati in korporirati zlorabi. Boj proti resignaciji poteka na področju individualnega, kar je sistemsko spet hendikep, preboj pa mora biti kolektiven. Torej, jaz bi za konč še povedal, da jaz sem v tem času, ne, sem se seveda ukvarjal z slikarstvom
in sem na nek način prišel do nekih spoznanj, kako bi se pa malo izognil v celi stvari. Ne? In prva teza je zavrnitev nek historičnega avantgardizma. Ne? Torej, tista avantgarda v tem smislu, da kar pač ne vem, kaj je bilo prej, je v bistvu vse avantgarda, ne? Torej, da je avantgardist, konzervativc z slabim spominom, ne? Se treba izogniti, pa seveda tudi tem tehnicističnim avantgardizmom, ki v bistvu imam novo orodje in zdaj lahko preigravam z njim stare fore. Ne? Tudi, torej, to je ena. Ne? Potem sta še dve, ki pa obe pač sem jih usmeril v tisto najvažnejše, ki povem na koncu, ne? Pol je podelitev realnega in imaginarnemu, odpoved se realnosti in prepoznavnosti, ne? Vse skupaj pa to nekako ne bi, mislim, glavna reč je pa to, kot sem že rekel, predstavitev fokusa od umetnika k umetniškem predmetu. Zdaj, kako to se skup dosež, ja, je vprašanje, ne? S katerim se bom še verjetno dolgo, pa še marsikdo ukvarjal. Seveda, pred nami je kaj? Če imamo radi umetnost, se bomo spraševali, ja, kaj bo pa zdaj naslednjič, ker seveda muzeji so še zmeri glavni in galerije so še zmeri glavni, tam se verificira tudi umetnost, ki ni bila narejena, da bi stala na zidu, pa se jo verificira ravno tam, ne? Torej, kaj bo na zidu, ne? Moški mojih let bi mogoče rekel, mogoče, a ne bi bilo fajn, če bi bil spet pisoar, ne? Ampak, no, to je spet neke vrste cinizem in vas bi zdaj za konc rad povabil. Sicer še nekaj časa bo trajal, predno bo, mogoče upam, da bo januarja na razstavo, ki bo v mestnem muzeju, samo enega artefakta, ki sem ga pred mnogimi leti našel, prišel do njega, no, bom raje tako rekel, moj, mislim, so kuratorjevo skupaj z Miklavžem Komeljem in upam, takrat se bo zvedel in tam pa malo več o tem preseganju naprej, no, ne, to bi bilo to. Ok, stavljam procedura, vprašanja, komentarje. Kritik je napovedeno kakorkoli. Tole predstavitev, meni je bilo genialno to vse, kar sem slišala. Me pa zanima v bistvu zdaj na koncu to, kar si rekel, ko ste rekli, ali lahko, ne vem, ali lahko se izognem tem vikanju, ali lahko rečem ti. Ja, ja, prosim, okay. Reč mi ti, ja. Prav. To, kar si na koncu rekel, v bistvu zdaj, ne vem, muzej, pa bom imel razstavo, pa bom z nekim kustosem sodeloval, pa tako mislim, kako zdaj, ne? A misliš, ne bom sodeloval, to kurator, en sam objekt, ne moj, bom razstavil. Prav, vse vseeno. Prej tem je sledila neka ta pozicija, o kateri smo že prej govorili, neka samo pozicija, anonimnost, tako naprej, ne? Moj boj je malo tako Don Kihotovski itak, a ne? Ampak, se pravi, se mi pa zdi, da v tej smeri je pa treba iti. No, vse to je pa moje vprašanje, potem se zdaj muzej, pa neko razstavljanje v neki eminentni instituciji, kako se zdaj uklapa v to zgodbo? Kam bi pa nam, ne? Težko ti odgovorim, jasno, da je, mislim, je problem, kolikrat z vsemi stvarmi pri tem našem fohu, ne? Znači, mislim. Načina realizma, socrealizm in nek realizem, ki prihaja iz zahodnega sveta, tipa pop art in tako dalje. In intenca tega pa je, da naj bi obstajal nek objektivni način upodabljanja realnosti oziroma nekaj, kar ni pogojeno z ideologijo kapitalizma.
ne, ne. Ali socializma, ker dejansko pa realizma seveda je v samo zgodovini umetnosti več, ne, ki ta zgodovina, samo dva izmed teh nasprotujočih umetnostnih slogov, ki jih imenujemo realizem. In v bistvu vsak izmed teh od začetka 19. stoletja dalje, ali pa ne vem, super kupe, ali pa impresionistih in potem vseh teh realizmih, ki so se pojavili v 30. letih in tudi kasneje, v bistvu je pač predstavljeno svoj tip ideologije. Ne? Mogoče niso bili vsi, če jih postavimo en proti drugem, tako zelo nasprotujoči, a hkrati ne, vsi ti realizmi v umetnosti, recimo, ki jih pravi tudi v koncu, bi jih rekli modernizem v neki točki, v bistvu se pa mogoče predstavljali na malo subtilni način neko meščansko ideologijo. Ne? Se pravi, kar tukaj mislim najbolj naj bi pa obstajal nek način upodabljanja realnosti oziroma ki pa ne izhaja iz tega. Ne, jaz sem tukaj govoril o socrealizmu, po kapitalističnem realizmu, po njihovih podobnostih, pa razlikah. Ja? Realizem mene danes sploh ne zanima. Se mi zdi, da je v zdajšnjem času ne, zato tudi pravim, da je treba realno, imaginarno podrediti v tem trenutku sigurno. Zdaj, odslikavanje resničnosti na ta način, vse pri teh objeh ne gre za odslikavo resničnosti, ampak gre v bistvu za prevaro, ne, na nek način, pri obeh dveh. Zato nisem hotel o realizmih govoriti, ne. Sem govoril o dveh pojavih, ki pa obadva, en je pač pojmanj realizem, drugega so pa tudi ne, te pred mano pojmevali realizem, sam so, niso, ne, vsak je o eni svoji stvari govoril, ne, edin ti Nemci, Polke, se niti ne vem vseh na pamet, pa Richter, so vzpostavili za umetniške izdelke, za svoje, ki so bili parodija pop arta, ne, to je bilo tam 61, kdaj, ne, so postavili razstavo, neke vrste parodijo na pop art so naredili, ne, in so sebe poimenovali, sebe za kapitalistične realiste. Ne? In dobro, potem so oni pač ratali zelo slavni in tako naprej, tralala, ne? In je pač to razvodenilo, več ni imelo niti vpliva, niti se pri teh avtorjih to kot kakšno pomembno obdobje naprej jemlje, no? Se mi zdi, no? Kukor jaz vidim. A sem kaj pozabil, malo sem tako frfras, nisem navajen govoriti, pa se upravičujem, ker sem bil malo tako divji. Mogoče še kakšen odziv? Še kakšen komentar, vprašanje? Razno razne krije razmi. Če mi širše? Ker če ne, se lepo zahvalil tudi Janezu Kradeljo.